Pogovor. Testing, testing. A dela? Dela. Zeleni škrat. Črna čelada se vozi z vlakom proti glavnem mestu. Naenkrat sliši nek krik. Joj, kaj pa je bilo to? Grem malo pogledat. Črna čelada hodi po vagonu in naenkrat vidi neko mamico v solzah, ker so ji ukradli kovček z oblačili. To pa ni dobro, ker je zunaj zelo mraz. Kaj se je zgodilo, gospa? Ne vem. Kar naenkrat se je prikazalo nekaj zelenega. In sem se ustražila, da se zelo malo spomnim. Zelenega, pravite? Da ni bil to... Ojoj, zeleni škrat! Kako je to mogoče? Črna čelada premišljuje vse do glavnega mesta. Ko izstopi na železniški postaji, sreča modro vejico. O, črna čelada, kako kaj? Ma nič, prišel sem na obisk stari teti, da ji pomagam zaliti rože. To je pa lepo, a te lahko povabim na tortico in sok? Seveda, nekaj pa ti moram še razložiti. A veš, da je zeleni škrat spet na prostosti? Ja, si slišal, tukaj v glavnem mestu je skinilo že več stvari, največ kovčkov z oblačili. Tudi na vlaku se je to zgodilo. Kako je to mogoče? Ali je bil mogoč kak potnik ali pa se je ukrcal na vlak med vožnjo? Slišal sem, da leti z neko napravo. Samo to so, samo govorice. Ja, nikoli ne veš. Kakor vem, je zeleni škrat zelo pameten in še toliko bolj hudoben. Ko jesta tortice in pijeta sok, slišita kar naenkrat veliko policajev in ljudi, ki kričijo. Verjetno je bil spet zeleni škrat na delu. Gremo pogledat, kaj se dogaja. Aha, vidim policijskega komandirja. Pojdiva ga prašat, kaj se dogaja. Živa črna člana. Zeleni škrat je okradel cel avtobus učencev in sedaj so vsi brez torb. Ali mogoče veste, kako mu je tokrat uspelo? Priče pravijo, da je priletel z letečim nahrbtnikom in da je kar naenkrat svojo hitrostjo ukradel vse učence. Policijski komandir, predlagam, da ga skupaj ujamemo, da se to ne bo več dogajalo. Takoj, Zenza, kaj pa predlagaš? Jaz in zelena vejca bova pripravila past, vi pa se boste skrili in pripravili na aretiranje. Super ideja! Greva, modra vejca, bova skupaj pripravila past! Dejan. No, začnite, okej. Jaz in modra vejca bova pripravila past, vi pa se boste skrili in pripravili na aretiranje. Super ideja! Greva, modra vejca, bova skupaj pripravila past! Seveda! Imam zelo dobro idejo. Pripravila bo neko kampiranje, kjer bo veliko torb z oblačili in čakala pod temi torbami. Zeleni škrat bo zelo presenečen, ko naj bo videl. Modra vejca in črna čelada pripravljata to domiselno idejo, se potihoma skrijeta pod kovčki z oblačili. Policijski komandir pa je s svojimi policaji skrit v gozdu in čaka na aretiranje zelenega škrata. Sliši se zvok. Sedaj prihaja, slišim ga! Jaz tudi, pripravi se! Skupaj naenkrat skočita in ga podreta na tla. Tam je zeleni škrat pri miru in njegov leteči nahrbtnik se je pokvaril. Jaj, ne! Ujeli ste me! Sedaj pa ne moram vzeti teh oblačil! Ja, saj niso tvoja! Zakaj pa jih radiš? A veš, to ni lepo! Doma imam tako veliko majhnih škratkov, ki nimajo oblek in jih zebe! Celo leto! Šivil pa tudi nimamo zaradi naših malih prstkov! Spustite me! Takrat policaji skočijo na policijski in policijski komandir zelenemu škratu natakne lisice. Prosim vas, pri nas je zelo mrzlo! Nočem, da male škratke zebe! Kaj pa kradeš, to se ne dela! Samo objezni, daj ima prav! Seveda ima prav, krasti se ne smije! Svežne! Vendar mislim na zelenega škrata. Kako to misliš, modra vejca? Mislim, ni neprav, da mali škrat, ki zmrzuje. Fuk,
Ja, se je to. Čak, mislim, kje sem zdaj končal? Tole, ne? Bom kaj. Ja, to je. Ja. Ne, a snimaš? Ja, vem. Halo? Ja. Kako to misliš, modra vejca? Mislim, ne ni prav, da moliš kratki mezujo. Krasi pa tudi ni prav. Mislim, da lahko najdem boljšo rešitev. Se strinjam z modro vejco. Policijski komandir, prosim vas za malce premora, da razmislimo. Sedaj skupni močni razmišljata in dobita super idejo. Daj zeleni škrat vzami torbi z oblacili, ker pa vemo, da škrati zna dobro prepevati. Se bomo zmenili tako, da bodo vsako soboto prepevali pesmi na glavnem trgu. Mi pa jim bomo zamenili dali na oblačila. Super da, policaja je, spustite ga. Res mislim, da smo spet naredili nekaj dobrega. Hvala vam, vsako soboto bomo skupaj škratki prepevali najlepše, najboljše pesmi. In tako je bilo vse spet v najlepšem redu. Glavno mesto je postalo bolj zabavno, malo škratke pa ni več zeblo. Nauk te zgodbe je, vedno misli na vse in rešitev bo vedno najboljša.